O, živo, živo, pa smo spet nazaj v oddaji Ta veseli dan. Nazaj, kakor da smo že bili danes. Nismo še bili, zdaj smo šele štartali. Danes imamo kar tri glasbene goste, pa Matica Slepšaka, ki se bomo malo pogovarjala o kuhanju. Ampak začeli bomo z temi malo bolj starejšimi. Z nami je Braco Koren. Živo, Marcel. Živo. Se lahko rečemo samo Braco Koren, ker te itak vsi poznajo. Legenda, ja. Seveda vsi poznajo. Prej smo že načela malo temo, ne? Torej pač tvoj slavni oče je špilal pri Avsenikih. Ja. Kako sta doživljala tole oče, sin, med tistim časom, ki ga ni bilo? Ja, mi smo ga pol kasneje, leta 52, ko je ansambel Avsenik začel, ko sta pristopila seveda kot pevca Danica Filipič in Franc Koren, ja, tema oče, jasno se že omenil. Takrat smo še kle v Ljubljani bili vsi skupaj, ne, in tudi Slavko Avsenik je bil v Tonosi v službi in potem je pač s harmonko prišel do teh dveh pevcev, on je v Ljubljano prišel samo zaradi tega, da bi spremljal Danico Filipič in očeta, ker se ta potrebovala neko harmoniko, ampak potem se je Vilko Avsenik, pa to sem že stokrat povedal, se je zgodila zgodba. Vilko Avsenik, seveda akademski izobraženi glasbenik, je rekel, klemo dodamo še kitaro, dodamo to, dodamo un, tret in imamo krasno zasedbo. In mogoče bo ta zasedba z novimi melodijami, ki jih je ustvaril Slavko Avsenik, mogoče naredila neko stvar, ampak so, jasno, to je bilo takrat neverjetno, kar so skup spravili, ne. Ja. In seveda so osvojili celo Evropo, ne, kasneje pa, ne. Ja, očetam sva tako bila, ne, mislim, takrat smo bili skupaj doma, oni so igrali v naši kuhni, mi smo imeli tako veliko kuhno, vsi te Avsenikovi prvi člani, Košer, Mik, pa tako naprej, da ne bi se o tem govoril. Mi smo pa troc, bratan sva bila stara ne 7 let, mi smo 8 let, pa sva poslušala, pa sva mogla čistih biti, ker Vilko je rekel, počas. Da ne boste preveč govorila. On je bil zelo strok tudi do ansamblu in strok. Pazite, kako se obnašate, on četrt. Vaje so bile natančne, mogo si prijeti pripravljen. Pa točen. Pa točen. Bog naredja si zamudo, ne. A veš, meni je rekel, kar posluši, dragi bratsko, posluši, je rekel, veš, najbližja glasba ti bo ostala. Najbližja glasba človeku je tista, ki jo posluša v rani mladosti. Potem mu pa to ostane, se nekam zapakira in potem začneš ti pač s svojim age-om pa posluša drugo glasbo. Ampak ta muska potem s časom, potem, ko si malo starejši, ko začneš spomin delovati, pa tako ti pride pa nazaj. In to je ti temu rečemo patriotizem, ker ti ostane tisto, kakor zbil rojen, ki je zbil rojen, da... In to je zelo fajn, ne. Pol oče je bil doma, ali ka so bile vne ta hude? Oče je bil takrat doma, ker so bili samo prve vaje, pa potem so šli snemati v Celovc prvo tisto Gulico. To je bila prva skladba, ki je od zunu spela, ne, in takrat se je odprl tudi. Takrat je bil doma, skratka hodil na razne koncerte, ampak ko je pa enkrat ta ansambel uspeval v popolnosti, ko ga je Torina zagrabila, ko so dobili svojega menažerja, takrat naprej pa se je odprlo pač turneje, povabila, to je bilo nekaj, v Evropi je to nekaj pomenil, nekaj, kar je, bom rekel, kot Beatles recimo, Liverpoolu ali pa nekaj tazga, sistem druge glasbe si, in takrat ga pa ni bilo, ne, takrat se je pa začela resna turneja, boš ali ne boš, ne, boš ostal pri družini ali boš šel v svet in boš pokazal, kaj znam ali kaj znaš ti, ne. No, in seveda, on se je odločil za to, rabili smo denar, ne, tisti časi niso bili ravno namenjeni na neki bogati ali preživetje bilo, ne. In skratka, ansambel je takrat šel ven in je začel, sicer začetka je zelo, za mehne denarje igrati, ne, ampak so oni usvojili Evropo, ne, takrat se je pa začel. So bili pa dvorane potem, recimo, čez enih 10 let, po 10 tavžen ljudi. Recimo so nastopali na Dunaju, samo to povem. Rollingi so bili 2 dni, a vse nekaj pa 4 dni igral v isti dorani. A res? Ja, pač tisto je bilo mladina pa to, ampak za Avsenika, kak je bilo neka noviteta, so pa 4 koncerte razprodali popolnoma. Ti si bil takrat star koliko? 7-8 let. Kaj je on štarto? Ja. Kdaj, ko so bile pa tito dolge turneje, si bil pa star koliko? Sem bil pa star pol že kar, kaj se jim, 10. Aha. In da gre skupaj nekaj vidim. Ja, ne, ne, ne. A takrat si bil jezen ali si bil ponosen na očeta? Ne, ne, ne. Jaz sem se takrat glasbeno vzgajal, recimo. Veš, kaj če otrok poslušanje. Otrok bi mogel, vsak otrok bi mogel svojo nacionalno glasbo poslušati kot otrok že. Recimo tisto, kar se je in narodno in potem mogoče priredbe in take stvari. Ker potem, ko sva rekla tem otroku, to ostane potem, ne. Čeprav to nadelajo zdaj, kar nadelajo veliko napako, ne.
In takrat sem jaz poslušal in meni je raslo pač tisto, bom rekel, glasbeno, ne vem, želja po petju in to, ne. Ampak ko sem prišel pa seveda med svoje vrstnike, ne, in tam z 12, 13, kaj pa vem, koliko sem bil star. Takrat sem pa že začel malo kitare igrati, pa to pa smo že imeli prvi ansambel. Na Koleziji smo igrali. Ja? Aha, Škorpioni smo se imenovali. A to je bil ansambel ali bil rockerski band? Ker to Škorpioni mal... deluje malo bolj rockersko. Ja, to je bil ansambel, ki je igral Vasko Repinc, mislim, Vasko je bil kitarista. Mi smo igrali malo Beatle, malo Twist and Shout, pa one, veš, prvi Michel, Yellow Submarine od Beatles, smo malo imitirali, pa to igrali, kakšne Dorse, pa to. To smo še, sicer smo bolj amatersko igrali, ampak na Koleziji smo bili vedno. Mi smo bili vsako soboto tam in smo igrali. Prav hišni band. Prav hišni band smo tam bili. Ej, in je res bilo, kupalce je bilo zmeri več, ne, in je un slesnik tam, ki je bil, ki je imel najemo, je rekel, le, tole vsako soboto, kaj pridete, ne. Dobre, ne, pa smo se razbili, ne, jaz sem šel v svojo smer, oni so šli v svojo smer, jaz sem potem nekako začel z televizijo, z radijem delati, ne, z Robežnikom, z Privškam in tako naprej se petam, ne. Takrat so rekli, da imam fajn vokal, da bi bilo fajn, da bi kaj posnel. No in potem sem si izbral, je rekel, Jure, pej tu trgovino v Namo, gor, eno ploščo si izber tujo, kaj ti bo všeč, to malo pa jo prinesem, pa bomo mi aranžma naredili, besedilo bomo dali napisati, pa bomo videli, kaj bo s tebe ratel. In takrat sem prvo pesem, ki sem posnel, je bila ena, ne vem kaj, Vetru piše vse, Written on the Wind. Vetru piše vse, 100 besed obljub. In je uspela in je bila popularna melodija na Ošvarju. Ok. Gremo si pogledati prvi video spot in sicer Dobri znanci. Ojej, no to je pa že bilo dalje če tega. Takrat sem še lase imel, te upozarjam, da naš pa rekel. Oh, Madonna, ok. Imam jaz ene par tvojih fotk, veš, jih bomo potem še pogledali, ko si bil mačo. Mačo. Mučo. Ti, braco, tale video spot pa ni bilo težko posnet, ne? Sedet pa pivo na mizi To smo snemali cel dan. Cel dan, ne? Smo mogli malo pauze med televizijski delavci, kamermani in vsi v Italiji so rekli, dost je unje oči zaprl, pejmo še enkrat, pa gremo še ta prvi nekaj popit pa. The best. Se spomniš še vseh teh sodelavcev bivših in soigravcev? Ja, No, glih to, kar so se prele tudi med komadom pogovarjala, po en strani mi te starejši glasbeniki govorijo, da je bilo v tistih letih malo sramotno, če si igral harmonko oziroma, da so se skrivali, po drugi strani je bilo pa ogromno videospotov narejenih, ki so se tudi predvajali in so imeli neko mesto na medijih. Ja, nekaj imaš malo prav mogoče, da ravno da te več harmonke je veljala kot, bom rekel, vaški inštrument, ne. Sicer pa se je to razvilo, vse skrb danes. Danes je že koncertni inštrument, lahko rečemo, ne. Drugače pa, kaj jaz vem, s tem, da je harmonko igral velik, bom rekel, vaških ljudi predvsem, ne. Tako, kot si je rekel, v mestih se je pa harmonka bila malo nižje ocenjena. In so raje študirali violine, klavirje in kaj jaz vem in tako naprej, ne. Mogoče iz tega vzroka. Ampak jasno, kasneje potem je nastala neka fovšija med profesionalnimi glasbeniki, ki so igrali v big bandu, bom rekel, in pač džezisti, ne, ameriška glasba se je začela igrati, potem je seveda Jugoslavija partija prepovedala, sem li gledal neko oddajo, ker so rekli, da ameriške muzike takrat, ne, pred spovojni, se ne sme igrati, je treba svojo avtorsko muziko igrati, ne. Ne, če imajo že ta stil, ne sami nekaj naredijo, pa bom pa tretno. Potem je to prišlo spet drugače in so lahko spet začeli to muziko. Počasi se pa pač za vse neki, za August Stanko, takrat, ki spremljo Danico Filipič pa mojega očeta, se je pa počas naredilo to, da so ljudje vzljubili narodno pesem, na novo aranžirano, s harmonko in seveda Veseli večeri, se spomnim, četrtek je bilo takrat najbolj popularno na radijski vdaji. Je bilo pa seveda tudi nekateri, ki so še vedno to usporavali, ne, da harmonka pa ne vem kaj, no. Janko Ropret, ne, upam, da bi nal zamejil Tržiča, no, on je bil zelo zgovoren, dober speaker je bil seveda, začel je takrat pripevati, ne, hej, hej, Ljubljanček je, kaj se pa je napisal, ne, je bil kar popularen tak, boljšle se je imel, kaj jaz, večje. No, in pol je enkrat rekel, ne, ne, vdaj je rekel, tako zdaj smo poslušali nekaj želja po pošti, ne, glasbenih želja, ampak mislim, da bi tudi za te ljudi, ki poslušajo drugo muziko, bomo malo zavrteli goveje muzike.
Aha. To je bilo leta, ne vem kdaj. On se je spomnil te besede. On se je spomnil te besede, malo govedne, glede na to, da je rekel, da paše tudi v 12-ih, malo pregoveji in vtisnici od tega. In on je rekel, zdaj, mislim, da je bila lihne dela, ki je imel, da je rekel, pa malo zraven govedne še goveji. In se je že takrat parjel. In se je parjel in od takrat je ostala govedna. The best. No, to pa je zgodba. Če se vrneva malo nazaj, oče te nekako navdušil tudi za glasbo? Je res? Ja, seveda, oče je bil čudovit glas. Ne. Mi smo vedno poslušali, se pravim, kot otroc, potem je to raslo in tudi jaz sem se nekako prepeval, čeprav je rekel potem Slavko Avsen nekaj enkrat rekel, pa naredite nekaj iz teh dveh sinov, ne. Mama, se pravi, še brat je še en let starejši, naredite en tercet, ne, pa zapojite, bom jaz spremljal, pa eno fajn melodijo, pa in smo se enkrat dobili na vaje, rekel fater. Tišina, vsak se ne tam usede, daj ti la. Smo začeli peti en komad. Ja, čakaj, jaz pojem tenor, je rekel, fanta. Kdo bo drug glas pel? Je rekel fater. Brat, Damir, ti boš pel drugi glas, ti se pa nauči, ti bom jaz pokazal pa tretji glas. Mi smo skup prišli. Vsi tenori. Ne, vsi smo hoteli biti tenori. Vsi smo še... Brat je pa študiral opero, ne. Jaz sem šel po pevkarstvo, ne. Je rekel, vidi, kar svoje terita. Jem pa svoje. Najboljši na svet, ki si ga dobil od fotra, sem kar tako rekel. Najboljši na svet, da sem dobil od fotra. Ja. Če boš prepeval in če boš šel na neke turneje, najprej te bom pozoril to. Pri narodno-zabavnih ansamblih začetka, ki so začeli ven hoditi, je bilo ogromno pijače. Aha. In glej, da ne boš zapadel v neko pijačo. Pijača je zaston. In če boš na to lažbo imel, na domačijo pa na to, vedno imaš 100 možnosti na eni turneji, da vsak dan popiješ in se lahko navadiš. Aha. In me je upozoril in rekel, prvo, pijača, drugo. Drugo pa to, vsak dan probaj malo prepevati, zjutraj vstan se, malo tako, v glavnem. Pa gledaj, da boš pel s srcem, ne? Mislim, kaj je to, duša, bom z dušo pel, ok. V glavnem je bila pa tista pijača, ki se ga dobro spomnim, ki je rekel, glej, ko sem šel v alpskem kvintetu, se spomnim, je rekel, ne pit. Ja. Vaz nam pil. A ti, kaj spiješ, je rekel, no, jes, je že včasih, ti pa ne. najboljši učitelj na svet o ženskah? To bi daško rekel, kaj bi najboljši na svet, je rekel, glej, da boš, čakaj, hoče enkrat rekel, glej, da boš dubo tako, ko jo boš imel rad, ne da boš moral ljubiti tiste, ki so ostale. Ok, te pa še nisem slišal. Okay. Dobra. Greva na videospot, ansambl Jožeta Burnika, Vračam se v Slovenijo. O, živo, pa smo že nazaj v oddaji Ta veseli dan, z mano še vedno. Braco, s kolikimi bendi si ti vse sodeloval? Koliko si jih? Če greva z narodno zvone bende, ogromno, alpski kvintet, dobri znanci. Potem sem bil z avstrijskim ansamblom Čirgan Špacen 4 leta, s hišnim ansamblom Avsenik, Gašperi, Kraški kvintet. Lej, enostavno se jih ne moremo vsega spomniti. A jih je preko 40? Ne, toliko jih ni. Toliko ne. Je pa ene 12 ansamblov, sigurno, njih ni toliko, kar se tiče narodno-zabavne muzike. Ampak preko celotne muzike? Preko celotne muzike jih je pogromno. Od Big Benda, radija, potem seveda bil sem v Brašovu, takrat sem Jugoslavijo zastopil na Črbulj de Ur, to pomeni Zlati jelen. Jaz sem zastopil Jugoslavijo. To je šel po ključu takrat, ne, zmer je kakšna republika. So bile zvezde povabljene tist Brašov, romunsko mesto, zraven. So bili mladi, jaz sem bil takrat mlad, v vsake republike je bil mlad, eden pa en starejši pevc. Poleg tega je bil pa še Star Evening, ko so bile pa same zvezde. Connie Francis, ti še ne poznaš to verjetno, to je bila ena najpopularnija ameriških pevc. Memphis Slim, Josephine Baker, Tony Christie, pa taki. Oni so bili pa zvezde, mi smo pa se nastopili. Sam jaz sem nagrado dobil kot mlad pevc.
Ti, a si bil pol prepirljiva oseba, da si s tokimi ansambli sodeloval? Ne, sploh ne, sploh naviličil sem se. Aha, to te je. Ja, jaz sem zmeri, a veš, žitka je fajn, pa prijatelji, pa zdravo, a boš sendvič, boš malo prižgal, bi to a gremo na bire, potem se pa začne hierarhija, a veš. Potem pa tisto, ponavadi, kadar se neka družba skup dobi, ne, da ansambl dolg časa dela, se začne neka psihološka vojna, jaz sem jaz, kdo ti si je, ti, kdaj, jaz, kdo je kaj. Ampak ta biti vodilni v tej grupi je nekaj pomenil, ne. Vsi so hoteli biti neki, a veš, vode, ja. V glavnem so bili pri ansamblih vedno neki prepiri. Če pa že me fantje med sabo niso naredili, so pa ženske naredile. Točno to. Avstrijci so prepadli samo zaradi svojih žensk. To je izjava. Ok. Imam ene par slik pripravljenih, dajva jih malo pokomentirati. Nekaj je, mislim, da tvojih plat, nekaj je sodelovan. Bomo videli, kaj nam bojo v režiji pripravljali. Ena vem, da je seksi, evo ga, lej to, no. A veš, kaj nisem imel za gumbe? Ena boževalka me je potegnila in lej, kot da bi igral za Olimpijo. A takrat so se takole vihale... To je bilo tako zelo in, ne, tako frajers, ne, tako, veš, taka malo svelenkasta srajca, ne, ki je za vrata, mu bešen, pa klej le zategnen. Ker danes imajo že take trebuke, da tudi ben tega to ne bo. Stale mi je res vrhunska, ja. To si naredil, aha, evo. No, to je bilo pa seveda, z Alpski. Ivanka Krašovec, Simona Vodopivec, ki je sodelovala samo dve leti, še to ne. Ko pa je to? Vratov. Veš, kako je to storo? Kolik? To je, on je bil župan, ali v bistvu pol tudi... Si boš dal sončno čala gor, da še imam. Imam dioptrijo. A ja, okej. A to je bil, ja. On je bil takar, on kar je bil pol tudi, mislim, v Mariboru župan, to so bili... Una gor je bila pa ena operna pevka pol kasneje, opisa. Veš, še tvoj podpis je gor, kješ levo vzgori. Blazno fajn. Kjes pa to dobil? Ja, to je ta naš Simon, veš. Ja, Simon to zbira. No, to je bil pa vojaški ensambl, drugače so vsi vojaki so bili v armiji, v Belgradu v službi, ampak so imeli tako oddelek. Veš, kjer je to pevka? Ne. Ljubi, ljubi, ljubi vse ljudi, slejbo, ko prej, ko boš ljubljen. No, reci, je da vidim, vprašanje za tebe. Poznam komat, ampak ne bom se spomnil za lenje. Si še jaz, ne? Ojoj. No, evo. Sva šla rajkar na drugo. Ja, zdaj pa mene čist, a veš, no to so dobri znanci, ne bili. Aha. En, dva. Jore, dva sta že. A to je bilo, to smo v Nemčiji, ko smo se kar igrali, kako smo imenovali, Franz Korbar in Zeinen Oberkrajn, tako smo že imeli Oberkrajnen. Aha, že mogel biti. To je prinesel neki malo več imiča. Ja, seveda. Ej, brato, ti si bil kar tako, ne? A si bil ženskar ti? Seveda. Si bil, ne? Ja, ne. Jaz sem imel rad ženske, če so one rade mene imele. Aha. Vem, da sem se mogel več brant, ko pa napadat. Kje so ti časi? Jaz sem bil obrambini igralec. Jaz sem bil napadalc, ne. Aha, sem imel pa tudi napadalce, ki niso bili uspešeni, ampak jaz sem imel, a veš, tako kot Italijani, ne, ko imajo že tisto obrambno način igre, ne. Bunker! Ne, katanačo. Ja. Počakam, lepo, ti kar prilet, bomo videli, kaj bomo naredili. Ok. Dobri znanci. To je tudi. No, tako je pa Marjana Držaj, ne. Tole smo v Postojni se slikali na štengah. Prednjo sva šla v Ameriko. To Marjelo sem prodal za 300 dolarjev. V Ameriki? Ja, ki včeto je Marjela bila, pa podpise imela. Jaz sem pa dna rabil. Ja. Jah, tem z dobrimi znanci sem bil. Ja, kar dolg časa. Dobri muskontarji, fajn ansambl. Profesionalci res pravi. A lahko izbereš, kje si najbolj uživo? S kjerim? Bom rekel, najbolj urejeno je bilo z Alpskim. To je pa iz Veseli jeseni, Ribenčan. Damiča sem pel, sem dobil Klopotca. Ribenčan je vesele sorte, o celem svetu zna. Eden najbolj profesionalnih ansambljev je bil seveda, bom rekel... Ok, profesionalni, ja. Ampak kje si ti užival? Kje sem užival? Svolo, najbrž, ne? Ali je bil kakšen... Bom rekel pri Avstrijcih. A? Ko sem jaz spoštoval.
Okay. Prvi smo bili tako frendi, veš, tako, da je pet dni nekam, veš, pa oni so pa to pritanje, ki napen, tjo, a veš, tako fino, hotel so mi rezervirali, vse tako, bili so blazno, spoštovanje so imeli do. Ne, pa tudi fajn ljudje so bili. Res takrat moram reči, čeprav v Strici ne veljajo jodlari in prav, ampak to je bilo. A res? Ne, res, to, a veš, imaš občutek profesionalizma. No, to so ti špacen. To so ti špacen. Veš, kaj to pomeni čirgan špacen? Nimam pojma. To so vrabčki. Čirgan ti je pa gore. Zelo dobri muskontar. Tam si pa ti, aha, to je bilo sodelovanje, ker tam piše mit. Ja, jaz se nisem dovolil, da je samo čirgan špacen. To so radi zrabljali tudi, veš. Aha. So dobili enega pevca, ki je imel, posel se pa kar svoje ime, ne? Ti si pa nula, ne? Halo. On že takrat se vedel svojo vrednost, ali kako? Ja, ne, začetka ne, ampak posel se pa mogel malo k sebi spraviti. To je pa vajnah, to so pa božične, ta je imela 25,000 naklade. To so pa same božične melodije gor. Krasne. Z enim otroškim zborom. Ja? Aha. Ta je šla, uf. Zelo dobra plošča. Tako, kvalitetno narejena tudi. No, to so te čirgan špacni. Sem bil enih 5 let z njimi. Sem se vozil vsako soboto gor pa nazaj. Mislim, petek soboto nazaj. Po 1000 kilometrov gor sem naredil. 700 nazaj, 700. Zjutraj na delo sem prišel. Mi, da sem šel spat. Noč da. Kratke hlače pa ne rali, ko fuzbol špilet. The best. Nisem hotel klape pustiti, pa sem tak bil, veš, tak. Ja, yeah. Pa še najbolj sem delal, ko sem bil zmatren, sem še najbolj laufal, je rekel. Pizda, ti pa bolj si zmatren, bolj si. Planšarji? Ja, to sem pa kratko sodelovanje. E, si jo kakšno pevko, ki je zatreskal kdaj? Ne. Ne? Ne. Ni bilo tako med ansambli, da bi kdaj. Je bilo pa kar nekaj zatreskanih, ja. Nisem se nekako, a veš, brženska... Si lahko ločil to, ali kako? Ne, vse sem jih imel rad, ne po svoje, samo bi pa človek, kaj jaz sem. Mi je pa ni bilo, kaj sem enkrat skozi skup, pa skozi sem sam, pa vidiš, koliko imajo vse te ženske, vse so zelo lušne bile pa vse, ampak vse imajo nekaj uspeti, pa biti, pa, a veš, pa to, da je bolj dana to, ker si pevc, ne zato, ker si dober človek, a veš. In vse te ženske so ne, apelirale, mislim, vsaj pri meni sem videl tako, ne, da so vse hotele biti, kaj sem... Zdravim tebe, ker si pevc. Ja, sam zaradi tega, ne, zaradi tega sem mi bil všeč, ne, pol kaj. Ja, pol je to isto bilo takrat, kot je danes. Isto. Isto. Nikoli ne veš. Leš, en tak popularen človek nikoli ne ve, kaj se oženil, zakaj se je ona z njim oženila. Ali pa zakaj je ona izjavila so ljubezen. Tako kot Trump. Ja, mogel bi prebiti, kao, ti je veš, kaj sem se pa odločil, da bom nehal pet, pa bom šel vma. Za mizarja. Veš, to pametno pa nisem bil. A vidiš, to moraš daj smrvat. A vidiš, zdaj konc s tem koncerti, jaz sem že sed, malo me glas, zdaj grem v korivo drva žagat. Probi to, vidiš. To bi bilo pa dobro. Viš, koliko bi se hitro spremenili? Vse to. Viš, ko pravi, nikoli ne dovoli, da te ženska spremeni. Ja. Kaj ti, ko ji bo to uspelo, bo poiskala tazga, ki ste vi prej bil. To pa. Danes smo pa obdelali, kjer veli, kdaj greva na en video spot. Koga imamo zdaj? Alpski kvintet, no, pa kaj sva prele rekla o profesionalnem ansamblu. Evo nas, pa smo nazaj v oddaji Ta veseli dan, z mano še jedno bratco Korin. Ba, bolj malo sva rekla o tvoji samostojni glasbi, ne? Danes. Nekaj morava reči. Sploh nekaj, to je samostojna glasba. A kar jaz komponiram, ali kar jaz kar delam. Ja. Lej, nekaj sem naredil, da je 2 svojih komadov. Imam več ali manj znanih, Skratka, nekaj besedil imam tudi, kot da mi Sazer lahko jih pošle včasih, pa še ni IPF. A, ti? Jo, jaz imam, jaz svoje melodije imam. Mislim, če ti prinesejo, vem, da imaš svoje melodije. Ja, veš, kaj prinesejo. Od IPF-a sem lanski dobil za burek, celoletem. Okej, to verjamem. za malje, ker imaš premalje, imam premalje kompozicije. Ja. Vse veš, kako je to odvrtenje pa vsega tega, ne. Ampak eni si pa to kar naredijo, veš, določeni, kar da. F1 gremo, aha, to moram zabeležiti. Tele melodije na radijski postajem zabeležiti. Pride, ko sem znan glasbenik, pa prav ti fan, kako pa to, kaj nekaj, da je viskrat pritisneš, ne? Ja, mislim, tako je fin, da so počeli vse sorte, vse veš, kako je to. Klasika, sem drugače na more. Ampak, lej, mojo glasbo ne bi dal zgovoril. In sem pa kar neki naredil. Vse voljo imam sem zdaj. Jo, bom že kdaj še kaj naredil. Kdaj imaš zdaj kaj, imaš kaj v akciji? Ja, zdaj imam, ko delamo, na jesenicah imamo
se pravi, Tone Čufar je pač gledališče in radijska postaja, tudi Radija Triglav. Oni imajo zdaj prvega, kako se reče, Fasada Fest. Ja? Kako to pomeni? Fasada Fest. Fasada vem, oni, oni skrbijo za to, pač so v isti hiši gledališče Toneta Čufarja, da bo en kup enih nastopajočo, da bodo zbrali humanitarno preditev, da bodo zbrali za novo fasado. A veš, pomagali jim bomo malo, vse od, lej, en kup jih je od opernih, zabavnih, narodno zabavnih. Mislim, da je pod Mežaklo 1. junija. Sva še fajn reklamo naredila. Ja, še zaradi tega, ne. Krasno. Z dobrodelnost pa vedno je treba narediti reklamo. Vedno, ja. Tako da bo, to je to, pa nekaj moram še posneti. Skratka, zdaj se sezona odpre. Zdaj sem bolj tako svoboden, ne. S Kraškim imam nekaj pol, jaz pridem tako, veš, ko zdaj pridem k zvezda. Ja. Kako da ste? Tokle, ne, ne da ste. Adio! To je best. Madonna, pa kar po resnic povedal. Ja, ej ga, a viš tako po cen pev, ali to? Ja, no, se prav, kaj. Alej, sicer je borba, kar zelo, jaz vidim. Je, ne. Zdaj to, kar se narodno zabavne glasbe se tiče, to. Je to, kaj je njih ansamblov. Jaz, če dva dni televizijo odprem, so že šest. Mislim, ogromno jih je, ne. Posip neko, bolj tako muziko, ki je trend pravijo za mlade. No, v redu za trend za mlade. Sem, če bi šel po samo kvaliteto glasbe, a ne? Zdaj nam je s Šimfos, jaz so vsi dobri, pa tako. Je ta kvaliteta je pa preč prijela enoličje, rekel monotonijo. Vsi igrajo isti stil in vsi igrajo enako. Oni se hitro naučijo igrati basa in harmonko zame, pa pa enega solo pevca, ni orenga, da bi rekel, zdaj pa zapev, ne? Ampak so štirje, ki se en za drugo skrivajo. Res, ja. Ja. A je spoh kakšen solo pevc za ekip izpostavljen? Njih. Da bi en rekel, že mogoče malo ime zapoje, ampak ja. Da bi en pevc bil, ne? Tako, ali pa en duet mogoče, da bi res to šlo skup, ne? Sam bih mogel živo slišati, ne? Tisto, kar je dobiš na posnetkih, ne? Jasno, da zdaj malo popra, malo kurkume, malo unga, malo vsega. Pa je, ne? Pa je dobro jet, ne? Ej, a uživo je pa čist nekaj druga. Jaz ne bom zdaj govoril o drugih pevcih, ki se ukvarjajo z neko šlager glasbo, rečejo. Krasni posnetki, ej, nič nam rekel, ampak koga pa uživo slišim. Halo? Ja. Pa si nekaj na playback pol na koncertih pojejo. Uživo mi zapoje, da... Točno to, ja. Lej, ne mi govori zdaj, ne. Odlično, braco, všeč si mi. Vmes si še rekel, kaj je Oto Pesner je prvič s tabo zapival, to res? Ja, to je bil pa mladinski festival leta... Zelo nazaj. Ja. On je bil še takrat mečken fantek, on je mlajši, predvsem mlajši, kaj jaz. In jaz na mladinskem festivalu je Damjan Tozon, Tozonova familija, vemo, ne, kjer je bila Tomaš Tozon, je prvi po slovenskem oktetu pel. Damjan Tozon je bil pač avtor, Grega Tozon je bil režiser na televiziji. Tomaš Tozon je pa, se bi rekel, slovenski oktet, njegov sin pa poje pri Čukih. Aha, Tozon. Ja, on ta črn. Seveda. On ta črn. In tako, ne, skratka, kaj sem še hotel povedati. A ja, te Tozoni, jaz sem bil pa z njegovim očetom po vojski skupaj. Ja. In tako ste prišli? Ja, tako smo prišli skrat, ne. Pa so mene Hrvati, tako sem bil varožil na vojsk, ne. Mama je Hrvatica, zato sem bracal, ne. Vrgat sem Franc, ne. Vem, da si Franc. Ja. In pa sem šel pa, dobro, sem spoznal tisto Vice Vukova, Šerfezija tega unga, Josip Polisec, ne vem, kaj sem kao, da pa po Rusi, tako sem ti rekel. Dobre. Sama ljot. In boš tako furil še naprej? Ja, lej, zmeri manj, ampak, no veš, zdaj, ki je toliko raznih bombnih napadov, mi mali avion ni ziši preveč. Halo? Samo je že enega, ki je šla v London, enkrat rekel, sem rekel, veš kaj, ne cena boj, ne mej treme od Londona, to je čarter, to je iz Brnik, mislim, kaj je iz Pletiš, edino, nekaj ti pa povem, če se pozdravim tebe ali pa v tisti vrsti vsedo eno z brado, pa to sem rekel, pej dol. Ja. Veš, kaj je bilo hecno, ne? Ker je zdaj prišla in reka, to če vse eden zdrav, meni je tako vsedo. Z brado. Pred takole sem se tresla do Londona. Ne. The best. Je naš braco moral končati, ja, kot je bilo med? Vse, hvala lepa tep. Kaj še naredil, kaj je bilo? Ja, kam kaj naredil. Pa se spet vidimo, ne? Ja, dober je. Ok, dajmo si še pogledati Kraški kvintet, ljubi po ljubi, mi pa prijemo polni uri nazaj. Važi, čau.